Și a venit no, te ce și duc cea să vânder da măcloc. Păzau o spșată, to panită cu două zai. A ta, a ca se butim lut, ai bila pșată zelo globoka. Globoka je bila, zelo globoka. Tako globoka, da smo se kupali v njej. In vse, s čovnom smo se vozili po njej. Jaz vem, da sem svojo mladost, svoje poletne dni preživel na pšati. Tam pri Bohnarjevi, v pristav sem imel čovan. Mal mankšan smo imeli enega, velik mankšan drugega. Pa smo se s tistim čovnom vozili sem pa kje. In pol so oni nam prišli nahajati, pa so nam ga sneli, pa so nam ga povrnili, pa mi njim, kot je bilo to na put tiste mini vojne. O, Jane, so se prideš malo pelat. Zdaj ga bova pa noter zvrnila. Pa ne moram, no. Sem za tehmačne obleki. Pa kaj se zmuzuješ? Pa di, Jane, sna koliko bo južna zdajle, itak pa lahko popolne pridava. Ne moram. Pa kaj si reva? Reva, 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 reva. V glavnem tam okoli čovna se je zmer nekaj šlo. O, kako zanimiv. Ja. Mi smo včasih cele dneve preživeli v pšati. Jaz moram pa vsak dan hoditi v šolo. No, tudi mi smo hodili v šolo. Včasih je bilo zelo težko. Ampak imeli smo učitelja, ki je šolo naredil zelo prijazno. Vidal je bil naš profesor. Nas je včasih pelil, je rekel, gremo malo na zrak. Samo tam učil slovenščino ali pa kaj tazga, malo narav. Tako stezice, da tega ta prvega mostička je bil takole, vijala. No in je rekel, čez vidalite ve travanke gremo. Glejde, ne boš pogobno. Ne bom, sej pazem. Ja, le glejde, boš res pazil. Ja, se sem spreten. Sej, tudi spretnim se to naredi. Iz šole so šli fantje, tam pri cerkvi je bila šola, ne? In so šli tle na drevored, pa na to baru. In naš Janez je klečil tam na brvi, pa not vodo gledal, kako se v lavčki delajo, ne, pa to.
Lega Jane, za čem je speči za sanjem. O, deve ga na foro. Hej! In Jane se je ustrašil in kar odpognal za kapo. Nek se dan prišel, ves mokr, prezebu. Kako je mama reagirala? Predna ga je preobleka, ga je tako nabila, da se ni več prehlad. Taka vzgoja je bila včasih. Da so te prve, ki je bila še zadeva zelo vroča, so bile sankcije, potem so pa ostalo, ne, smo delali. Tam je pa velik živali vodni. Janez je zelo rad po vodbrsku in je šel in je kot kurenine iskal ribe pa rake. Že pokažem. Janez, no zakaj se toliko badaš z njimi? Pa z njim. Primož! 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 Primož, Primož! Primož, pšati en mrtvi šrok. Aha, ja. Ti misliš mene za Nosovič? Ne, ne, res je. Prid pogledaj. Hitar. Kole se ga našel. In je bil malo nabrglan in je namesto, da bi šel na desno v svojo hiško, je šel na levo in je padel in se je udaril, kot da je bil, da je tam obležil. Naj bi pšata dobila ime po svoji zli sili. In voda ni mora vtekati in je bilo veliko vode. Ne? Občasne poplave so jih seveda ogrožili.
mi smo se vrlič razbali, no. Klet, za klet so bili navajeni, da jim je zalilo, a ne? Jana, sprimaš, pride pomagat! Pumi se dal pa že vubino. Po potlaču, pa da ni voda vdavila noter. Pri zavrte bo pa toliko vode, da so se umaknili otroci za peč. Ker je bo vse. In tudi, da so včas spali pri Trdinovih, ki bo doma zalito, a ne? Boj pa plava mač, voda je prišla, voda bo šla. Včasih je pšata veliko bolj vplivala na naše življenje. Smo jo pa tudi veliko bolj poznali. A me lahko zaslikaš? Sem hodil slikati tele kače, pastirje pa čebele. Tam je bil tak mir, raj na zemlji bil tam. In če sem šel, kaj, če sem šel jaz, kaj meni dve, tri ure, če pomenil sem. Izklopil vse. To bo spet na tako druženje. Fajno. Uživali smo, no, po cel dan. Pozabili na vse. Lepo je bilo. Kar lušne. Tak življenje je bil prav vaški, ne. To je ljudi skrb držala, ne. Ti potoki, ti hodovorniki so večni. Kaj pa smo mi? Mi pa nismo. Glej, zdaj dan že tako dolg, da ne rabimo več luči. Zato pa po pšat spuščamo svečke, da se od njih poslovemo. Drugače je bilo pa pšata lušna. O, Janez, prid, bo še ti eno svečko spustil.
Thank you.